Zdravo! A se mogoče sprašuješ, če je uporaba trzalice na okulele smiselna? Pa poslušaj, kako se sliši. Rajši si pusti dolge nohte na desni roki, obstajajo pa tudi trzalice iz filca. Se vidimo naslednjič. Čao! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na mojem YouTube kanalu Ukulele No Stress, hkrati pa me najdeš pod istim imenom na Facebooku in Instagramu.